V tem videoposnetku si bomo pogledali, kaj vse potrebujemo pri tehničnem risanju pri pouku tehnične vzgoje v osnovni šoli. Najprej potrebujemo ravnilo, nato svinčnike, šestilo, šilček, ravnilo. Od vseh ravnil, ki jih dobimo, sta važni samo dve. In sicer ti dve. Zakaj ti dve? No, si poglejmo malo, kaj vemo o njih. Vemo, da tole ravnilo tukaj se imenuje 45-stopinjsko. Zakaj 45? Ker ima tale kot tukaj 45 stopinj. Ker vemo, da ima tukaj 90 stopinj, lahko po matematični definiciji, da je vsota kotu 180 stopinj, se pravi 180 minus 90 minus 45, ugotovimo, da je tale kot tudi 45 stopinj. Seveda, to že vidimo. Kaj pa drugo ravnilo? Drugo ravnilo pa vemo, da ima kot tale 60-stopinjski, tale je tudi 90-stopinjski in spet vsota kotu je 180 trikotniku minus 90 minus 60 in dobim, da je tale kot 30 stopinj. Fino. Kaj pa zdaj naprej lahko s tem naredim? Dovolite, da se vzamem drugi list. Z dvema ravniloma namreč lahko delam super sporednice. Ja, se rečete, ok. Z geotrikotnikom lahko tudi, ne? Ampak geotrikotnik je uporaben za matematiko, pri tehniki pa je bolj taka natančnost. Dajmo to pogledati, če to drži. Namreč, recimo, da hočem narediti skozi tole črto sporednico do te pike. Ok, ni problema, bo se rekli. Bom pa z geotrikotnikom narisil to. Če dobro vidite, sem vzel drugi svinčnik. Namreč, svinčniki imajo različne trdote. Od zadaj vidimo njihovo označbo. V tem primeru gre za 2H in 2B svinčnik. B pomeni, da je svinčnik bolj mehak in više bolj debele črte. H pa pomeni, da je bolj nežen in ga uporabljamo za pomožne črte. No, če grem zdaj to z geotrikotnikom risati, je malo daleč, zato naredim eno pomožno črto, pa narišemo še drugo pomožno črto. Pa narišemo še tretjo pomožno črto. In še četrto. In končno smo prilezli do tja gor. Mogoče še malenkost takole. In to bi mogla biti moja končna črta. Kako pa to naredim z dvema ravniloma? Vzamem katero koli od ravnil, vseeno katero, izberem katero koli od stranic, vseeno katero, tista, ki mi je tistem trenutku najbolj ustreza. V tem primeru bom recimo izbral tale rob, ga prislonim zraven k moji izhodiščni črti. Poskrbim, da ga točno naslonim. Močno primem to ravnilo, vzamem drugo ravnilo, kateri koli rob, vseeno kateri, lahko tudi vzamem ravno ravnilo, vseeno je, samo da imam ravni rob. Prislonim ravnilo zraven. Tole ravnilo sedaj močno držim, drugo ravnilo zdaj premaknem navzgor. Ko vidim zdaj, tukaj malenkost poplesuje, če se me skrbi, da bom premaknil, nič ne de, nekje na sredini. To ravnilo spet prislonim zraven, močno primem,
premaknem drugo ravnilo, močno drugo ravnilo držim, premaknem prvo. In sedaj, ko narišem skozi točko, sporednico, bom pazil nekaj, ops, malo sem šel predaleč. In sicer, tale črta je od dveh ravnil, zgornja od geotrikotnika. Tale črta je bolj natančna kot tale. Zakaj? Ker vedno, ko smo z geotrikotnikom premaknili, smo naredili neko napako v sistem. In napake se seštevajo in na koncu lahko pride do precej razlike. Kaj še lahko naredim? Rekli smo, da imate ravnili različne kote. Kaj mi to zdaj koristi? Tja. Recimo, da hočem skozi tole črto in skozi tole piko narediti na tole pravokotnico. Ja, načina imam dva. Bomo uporabili tega najprej s pomočjo ravnil. Vzamem ravnilo tole, ki ima 65 stopinjske kote, jo nastavim z daljšim krakom točno na črto, prislonim drugo ravnilo na kateri koli rob, s katerim koli robom, držim drugo ravnilo močno, zavrtim in imam v vseh teh točkah tukaj 90 stopinjski kot. Prav to vse so spet sporednice in pravokotnice na dano črto. Lahko še kaj več naredim kot 20 stopinj? Seveda lahko. Dajmo narediti kot 60. Spet vzamemo izhodiščno črto. Na njo hočem skozi, recimo, to točko narediti kot 60 stopinj. Kje smo rekli, da kot 60 stopinj? Ja, pri tem večjem ravnilo in sicer to je tale kot. Zdaj, verjetno bi marsikdo pomislil, ja, bom ga tak nastavil, pa zdaj tukaj risal. Ne. Prvič ravnilo lahko okrušeno, drugič, ko rišeš, narediš brez, sigurno boš naredil tako, da ti bo svinčnik zdrs naprej. Torej, to ni pravi pot. Pravi pot je čist bolj preprosta. Izberem katero koli od stranic tega kota, recimo v tem primeru bom izbral mogoče tole. Zdaj izberem tisto, ki mi najbolj sveza, pa mogoče reči tole, bila lepše. Lahko kjerkoli, čist prede, čist na koncu, važno lepo natančno naslonimo. Vzamem drugo ravnilo zraven tukaj. Še enkrat preverim kote. Držim prvo ravnilo zraven, sekundarno močno primem, ne samo premaknem navzgor. Ker velja pravilo sporednic, spravi sporednica temu, je avtomatski tudi sporednica tukaj skozi in je to naš iskan kot 60 stopinj. Bi hotel mogoče narediti kot 30. 30 je tukaj. Nekako. Spet identično. Spet izberem neko poljubno stranico, ki mi ustreza. V tem primeru bom recimo izbral mogoče tole. Nastavim. Močno držim. Vzamem drugo ravnilo. Jo prislonim zraven ob kateri koli drugi kot. Pardon, ne kateri koli nasprotni. Premaknem nazgor. In že imam moj iskan kot. Pričemer, tale kot, ki sem ga zdaj napisal,
ni na tole, kot sem predelal, ampak je kot na tole. Torej 30. Če bi hotel na zgornjo, bi mogel prav nastaviti, se pravi na tole, nastaviti. Premaknem. Zdaj pa imam kot 30. Na tole črto. Zdaj bo kateri pomislil, ja, jaz bi pa rad tole črto malo daljšo imel. Ja, nič ne de. Lahko vzameš drugo gonilo zraven, ob strani, premakneš više in že si natančno črto podaljšal. Sploh se ne vidi, kje sem jo končal. Zdaj dolgo sem grdo povlekel. Kaj še lahko naredim? Recimo, lahko bi šel, pa bi skozi določeno točko narisal krog črtic, ki bi med samo imele kote razmaka do 15 stopinj. Se pravi, 15 stopinjski odklon okrog in okrog. To vam bom pokazal na koncu posnetka, ker malo traja, preden to narišem. Zdaj se bomo pogledali samo še eno stvar. In sicer, kako s pomočjo šestila poiščem, kje je središče, oziroma med dvema točkama, oziroma kje je pravi kot. Recimo, da imam sledečo črto. Daj malo debelejšo, da se bo boljše videlo. In zdaj hočem skozi to točko narediti pravokotnico. Eno je, smo rekli, z dvema ravniloma, drugo pa lahko pravimo šestilo. In sicer tako, da ker vemo, da če se dva kroga sekata, bom v tem primeru recimo šel od te točke, gremo na isto razdaljo stran, bom šel tukaj 2 cm, 2 cm, vzel šestilo, nastavil poljubno narazen, važno je samo, da je bolj stran, kot je ta središnja točka. Recimo nekje toliko. Naredim kratki krak, eno stran, na drugo stran, pičim še skozi drugo točko, krak, krak, in sedaj, če povežemo ti dve točki, dobimo točno pravokotnico, ki poteka točno skozi prej zatočkano. No, ni čisto točno, ker sem bil malenkost nenatančen z ravnilom, ampak zelo blizu. Dajmo še preveriti, z tem, kar že vemo, z dvema ravniloma. Prej smo rekli, dolgo od kota 45, prislonim zraven. Drugo ravnilo dam z prislonim zraven. Obrnem. In ja, res je točno. No, zdaj pa še pospešenem posnetku, si pogledamo, kako lahko narišem vse možne črte.